Best for Soil, mednarodna mreža za spodbujanje uporabe štirih najboljših praks za zdravje tal v Evropi. Pozdravljeni, ime mi je Saskia. Skupaj s kolegi iz 8 držav razvijamo mrežo za izmenjavo znanja o zdravju tal. Kako to dosežemo in katere ukrepe lahko sprejmete za izboljšanje in vzdrževanje zdrave zemlje, si lahko ogledate v tem videoposnetku. Best for Soil je del Evropskega partnerstva za inovacije na področju kmetijstva, EIP Agri. V okviru projekta Best for Soil raziskovalci, kmetje in svetovalci iz 20 evropskih držav zbirajo znanje o talnih povzročiteljih bolezni in škodljivcih in razvijajo najboljše prakse za ohranjanje in izboljšanje zdravja in rodovitnosti tal. Best for Soil pomaga izvajalcem z zagotavljanjem podatkovnih baz povzročiteljev bolezni in ogrčit, ki lahko prizadenejo pridelke, in z deljenjem najboljših praks za njihovo upravljanje. Vse informacije so na voljo v 22 evropskih jezikih. Skupaj sestavljajo nabor pristopov za izboljšanje zdravja tal. Zdravje tal je sposobnost tal, da se spopade z boleznimi in škodljivci. To je ohranjanje števila škodljivih organizmov na dovolj nizki ravni, da pridelki ne utrpijo škode. Zaradi dolgotrajnega intenzivnega kmetijstva, ki negativno vpliva na zdravje tal, in vse večje omejitve uporabe sintetičnih pesticidov, obstaja nujna potreba po alternativnih metodah za obvladovanje in zmanjšanje vpliva talnih bolezenskih povzročiteljev. Optimizacija kolobarjenja in izvajanje nekaterih pristopov za upravljanje poljščin zmanjšujeta možnost, da bolezni, ki jih prenašajo tla, dosežejo gospodarsko pomemben prag ali pa se sploh pojavijo. Best for Soil baze podatkov in orodja za podporo pri odločanju pomagajo posameznim pridelovalcem pri načrtovanju rotacije pridelkov in izvajanju najboljših praks za zdravo zemljo. Najboljše prakse za doseganje in vzdrževanje zdravih tal vključujejo uporabo komposta ali organskih dopolnil ter uporabo podorja ali pokrivnih posevkov. Ti pristopi lahko povečajo donos pridelka, izboljšajo zdravje tal, povečajo vsebnost organskih snovi v tleh in lahko zmanjšajo populacijo patogenov ali preprečijo njihovo pojavljanje. Druge pristope za ohranjanje zdrave zemlje, kot sta anaerobna dezinfekcija tal, ASD, in solarizacija, je mogoče uporabiti za obvladovanje in izkoreninjanje izbruhov patogenov in ogrčit. Do vseh informacij je mogoče dostopati preko spletnega mesta Best for Soil, vključno z zbirkami podatkov, spletnim dnevnikom, videonavodili in informativnimi listi. Vsak kmetovalec lahko takoj začne izvajati ustrezne rotacije pridelkov in uporabljati inovativne strategije za nadzor patogenov in za izboljšanje zdravja tal. Koordinatorji Best for Soil podpirajo kmetovalce v 20 državah na informativnih dogodkih ali regionalnih konferencah. Na zahtevo lahko organizirajo delavnice za lokalne skupine, ki želijo izvedeti več o specifičnih temah, ki jih spodbuja Best for Soil.